po 40 pricah, pričah, ki so za nas pričale, 40 priče nam za dobro pričale. Po vsem tem je ona danes obsodbo prepisala iz obtožence. Kazen je dala enako, kot so jo dali tožilci. Pa ste še daj kje na svetu tožili ljudje? To jaz ne razumem. Jaz tega ne razumem. Zakaj smo godili 2 leta? Zakaj smo delali? Jaz ne razumem, jaz ne razumem. Ne. Pa ste pritožili odvetnik Sabone.